Ivan Slamnik, živel je med letoma 1930 in 2001, je za časa svojega življenja veljal za enega najbolj vsestranskih hrvaških literarnih ustvarjalcev. Podpisal je 10 pesniških zbirk, 2 knjigi kratke proze, roman Boljša polovica hrabrosti, ki velja za prvi pomembnejši hrvaški postmodernistični roman, ter številne radijske igre. Bil je tudi uveljavljen prevajalec, literarni teoretik in zgodovinar. V slovenskem literarnem prostoru mu doslej ni bilo odmerjene veliko pozornosti, kar pa se bo morda spremenilo s prvim knjižnim izborom njegove poezije. Pripravil in prevedel ga je Peter Svetina, izšel pa je pod naslovom Nostalgija ostanka v zbirki Nova lirika pri Mladinski knjigi. Več o Slamniku, njegovem pesniškem opusu in poetiki v nadaljevanju. S Petrom Svetino se bom pogovarjala Tina Kozin. Začetek našega zafrkavanja Frana ni bil popolnoma jasen. Menda so ga zafrkavali že od nekdaj. Najprej v osnovni šoli, potem mi v gimnaziji in verjetno tudi na zabavah ob petkih. Zafrkavali smo ga med šolskimi urami in odmori, pa na poti v šolo in iz šole. Nadrobili smo mu peska na kruh, namazan z maslom, mu zlivali črnilo po stolu in prešali ščurke v njegovih zvezkih. V šolsko torbo smo mu dajali crknjene miši in ga tužili profesorjem za vsako malenkost. Oni so seveda hitro opazili, kako in kaj, in so ga ščitili, pa tudi zasmehovali. Zaradi vsega tega in morda tudi zaradi svoje narave, je bil Frano plešljiv in živčen. Frano je bil živčen in plešljiv in poskušal je na različne naivne in zamotane načine, zelo naivne in zelo zamotane, dobiti položaj v družbi, to se pravi med nami. Poskušal nas je podkopovati in je z nami delil svojo malico. Pisal nam je domače naloge in nam celo nosil šolske torbe. No in zaradi vsega tega, kar je bilo lahko tudi pričakovati, smo ga zafrkavali vse bolj in bolj, ja kaj pa nami drugega. Morda je bil on pravzaprav prav tak, kakor smo bili mi. Toda kaj? Tudi mi nismo bili posebno zlobni fantje, tudi v tem ni nihče videl nič nenormalnega. Veste, začetek našega zafrkavanja, Frane, ni bil čisto jasen. Vse so ga zafrkavali že prej in pozneje. Najbrž so se norčevali iz njega že v prvem razredu, prav tako v drugem in potem, ko je prišel naš razred, ko je diferencialni izpit iz latinščine naredil z odliko. Pri nekem presedanju v razredu sem dobil prostor zraven Frana. Sedela sva torej v isti klopi. Sedel sem skupaj z njim in bil nekakšna avantgarda zafrkavanja njega. Vendar sem ga zafrkaval manj kot drugi. Vse sem mu bil zdaj bližji in občutil sem nekakšno skupnost z njim. Ugotovil sem celo, da je zelo bister, eden najpametnejših v razredu. Vseeno sem mu s kolomazom namazal spodnji del klopi in v latinski vadnici ob rope besedila napisal napačen prevod. Ali pa mu prišepetaval tako, da se ves razred smejal. On pa je meni vedno skrbno in tehnično popolno šepetal. In tako sem imel v tistem obdobju zelo lepe ocene, predvsem v nemščini, fiziki in zemljepisu. V tistem času sem prišel večkrat tudi k njemu domov. Njegov dom je povsem običajno dišel po prežgani masti in njegova mama je bila nepočesana in prijazna, morda celo bolj prijazna kakor mame drugih mojih prijateljev. Ko smo nekoč dobili že posebno zapleteno nalogo, sem rekel Franu, naj mi jo napiše. In ko sem prišel po njo, mi je rekel, da bi se rad z mano nekaj pogovoril in odšla sva na sprehod. Potem mi je Frano razlagal, da ga zafrkavajo že od predšolskih časov pa vse do gimnazije. Vse skupaj je bilo sorazmerno žalostno. Tako so se sprehajala in odšla do pomola. Bilo je že sredi pomladi in ni bilo več tako hladno. Skoraj toplo je bilo. In on mi je razlagal, kako se ga pravzaprav vsi izogibajo, ker ga ne jemljajo resno, čež da je komična figura. In on sploh ne ve zakaj. Govoril mi je, kako veliko bi pomenilo zanj, če bi imel kakšnega prijatelja. Potem mi je rekel, da se ni nikoli z nikomer tako pogovarjal, kakor se zdaj z mano. Potem sva sedla na rob pomola. On mi je pripovedoval naprej, jaz pa sem ga porinil v morje. Vse ni bilo tako mrzlo. Suha morska trava pa je bila na tistem mestu zares zelo spolska. No vse zadnje. Pa jaz vendarle nisem dobrodelno društvo.
Spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni še enkrat. Gospod Peter Svetina, lepo pozdravljeni. Dobar dan. Tole je bila kratka zgodba za frkavanje Frana Ivana Slamnika v interpretaciji Borisa Kralja. Vzeli smo jo iz oddaje Literarni večer, ki je nastal leta 1985 v režiji Aleša Jana. Želela sem začeti oddajo današnjo s kakšno avtorjevo poezijo, ampak žal nimamo še nobene v našem arhivu, govorimo o arhivu radiofonskih igranih oddaj, tako da sem za okus in za leposlovni uvod izbrala potem zgodbo, midva pa bova se bolj posvetila poeziji. Ivan Slamnik je eden izmed bolj vsestranskih ustvarjalcev hrvaških, bil za časa življenja tudi zelo uveljavljen, pri nas pa ni tako poznan. Nekaj prevodov najdemo tam iz 70-ih, 80-ih let, ampak govorim bolj o manjših tekstih. Recimo ena je noveleta v antologiji hrvaških sodobnih novelet iz leta 75, pa je prevedena še njegova kratka radijska igra Star vic. Tale odlomek, ki smo ga slišali, neko teoretsko delo v separatu, to pa je tudi vse. Čemu mislite, da kaže pripisati tako majhno zanimanje za Slamnika med Slovenci, ne nazadnje smo sosedje? Kolikor jaz poznam, je pravzaprav ta generacija Slamnikova, ne, to je generacija pri nas Strniše pa Daneta Zajca, recimo Izeta Sarajliča, te so pravzaprav toliko bili povezani med seboj, toliko so se družili, toliko je bil ta jugoslovanski kulturni prostor pravzaprav v tistem času odprt za vse jezike, ki so v Jugoslaviji funkcionirali, da imam občutek, da sploh ni bilo potrebe, da bi prevajali drug drugega. A ne? Če so že, so bolj, kaj pa jaz vem, za kakšne potrebe, kakšne antologiji, za kaj takega. In jaz si mislim, da pravzaprav je bolj to vzrok, a ne? Da kdor je Slamnika poznal ali pa hotel hrvaško poezijo, je pravzaprav to bral v originalu. Mislim, da je to glavni vzrok, no, da te stvari, tudi pri Vasku Popu recimo se je isto dogajalo, čeprav ga je Zlovec nekaj prevedel ali pa pri Laliču ali pa, to je pač ta generacija, ki je te jezike obvladala in so pač brali originale. Nekaj malega biografskih podatkov o Slamniku sem že povedala v napovedi, pa vseeno predlagam, da malo predstaviva nekaj osnovnih biografskih dejstev, predvsem pa njegovo ustvarjalno pot, kajti ne nazadnje poezija ni edini segment njegovega opusa. Ja, se pravi, on je rojen 1930 in 2001 je umrl. Kot rečeno, to je ta generacija Strniševa, ne, generacija. Zdaj, prve pesmi, ki jih datira sam, ko jih v zbirke uvršča, so tam iz leta 1944, se pravi, da je mogel že kot gimnazic neke pesmi pisati, za katere je presodil, da so toliko dobre, da jih potem lahko v zbirke da. Študiral je v Zagrebu na filozofski fakulteti in potem je bil na primerjalni književnosti v Zagrebu, je bil profesor. Tako da je bil pravzaprav kolega recimo od Milivoja Solarja, ne, tega strokovnjaka, teoretika literature tudi. Bil je član ekipe, kaj pa bi rekel, skupine, ki se je zbrala okrog revije Krugovi in so je rekli Krugovaši. To so bili pa recimo še Anton Šoljan je bil zraven, pa Milivoj Slaviček, pa Vlado Gotovac recimo, tega mogoče še ne bolj poznamo v tem prostoru. To je ta skupina, ki je delovala, bi rekel tako, povezano. Delo njegovo je pa bilo seveda na eni strani je kot literarni zgodovinar pa teoretik se je ukvarjal z literaturo, je pisal o hrvaški literaturi, zelo veliko se je ukvarjal s staro hrvaško literaturo, s poezijo zlasti, potem se je ukvarjal s vprašanji verza, ne, stiha, potem je kot prevajalec skupaj s Šoljanom angleško, ameriško poezijo sodobno prinašal v hrvaški prostor. Tako me spomni, da je sta imela Šoljanom verjetno na tako funkcijo, kot je imela
bi rekel, s tem antologijo ameriške poezije približno kot je Avanco v slovenski prostor prinesel, da tam je bilo podobno s tem, da je pa Slamnik bil tisti, ne, s Šolenom, ki je to napravil. Se pravi, to prevajanje je bilo in pa pisanje pravzaprav, potem pa en del je bil, kot je bilo rečeno, ne, radijske igre, to je bilo manjši del, potem je bila proza in najbolj znan njegov roman je, bi rekel, iz začetka 70-ih let, Bolja polovica hrabrosti, ki ga imajo za prvi postmodernistični roman v hrvaški literaturi in poezija. Tu je pa objavil 10 zbirk od tam od sredine 50-ih let do 2000, 10 zbirk in to je pravzaprav ta, ne, v kratkem njegova pot. Bil je pa iz doma, se pravi iz tega dela Zagore, se pravi, da je v Dubrovniku je hodil v srednjo šolo, ne, se pravi, da je ta dubrovniški kontekst ali pa področje, pa tradicija dubrovniška poezije mu bila še geografsko zelo blizu. Malo osebno vprašanje, morda pa bom vseeno poskusila z njim. S čim vas je Ivan Slamnik tako nagovoril, da ste se odločili izbrati in prevesti njegovo poezijo za zbirko Nova lirika? Ne, na zadnje ste se morali kar intenzivno ukvarjati s tem. Ja, zelo rad imam avtorje, ki imajo zbrana dela v eni debeli knjigi. Ne, tako da pravzaprav so te stvari obvladljive, da ni tega, bi rekel, neobvladljivno veliko število, da je to lahko pravzaprav pregledaš vse. A ne. In ko sem začel predavati na Univerzi v Celovcu, sem pač en del mojega področja, je tudi južnoslovanska literatura, zdaj, ker mi je poezija bliže, sem pač se s tem ukvarjal in ena kolegica, ki je zdaj že v penziji, Marija Smolič, pač z njo sem se pogovarjal velikrat in mi je omenjala potem Slamnika. Jaz sem šel seveda Slamnika brat, po paljetka in vse ostale še tudi. In mi je bil zelo zanimiv, zato ker je zelo z jezikom se ukvarjal. Pravzaprav je jezik njegovo izhodišče za vse ostalo. In ko sem to bral, sem potem pač rekel, ja, pa še slovenskih kontekstov ima velik, ne, tu in tam pač omenja. Da sem potem pač predlagal na mladinsko knjigo Andreju Ilcu, če bi ga to zanimalo in za razliko, ker ponovati on meni predlagal, kaj bi je tu potem po nekem času rekel, jo, pa bi bil zanimiv, daj, ne, napravi. Prej ste omenili še njegovo prozo in teoretsko in zgodovinsko delo. Kaj pa, če pogledava po teži? Poezija nekako predstavljata pomembnejši segment njegovega opusa ali ne in je to recimo bolj kot ne vse enakovredno? Po čem ga danes najbolj poznajo? Ja, jaz sem ga bolj poznal med študijem kot literarnega teoretika, pa literarnega zgodovina, literarnega teoretika pravzaprav bolj. Ampak tako, če berete pa, ali pa se pogovarjate ga bolj, ali pa je najbolj znana ta prozno delo njegovo. Ampak ko se pa pogovarjate s temi, ki se z literaturo ukvarjajo v hrvaškem prostoru, vam bojo pa pravzaprav vsi povedali, da je tako temeljna figura s temi pesniškimi zbirkami, da se ne more mim njega iti. Čeprav ni kakšen avtor, ki bi bil strašno popularen, ki bi ga brali vse povpreka, ne, tako kot Dragutina Tadijanoviča ali pa Pupačiča ali pa koga drugega, ki čist drugače nagovarja bravca, ne. Ma pa toliko enih elementov, ki so jih drugi pesniki, sodobniki njegovi ali pa potem generacija kasnej jemali in so kakšne, bi rekel, cele poetike iz tega nastale iz nonsensa ali pa iz, ne vem, tega njegovega odnosa do stare poezije, ko je en kancioner prav dela, ne, tak moderni seveda. Da so to tako ključne stvari, da kljub vsemu mogoče je, čeprav se ne zdi, a ne, poezija tista, ki stoji zadej in je imela mogoče dolgoročno od vsega tega, kar je počel, tudi od prevajanja najbrž, ne, imela najbolj dolgoročen vpliv na hrvaško literaturo ali pa na kulturo. Uh-huh.
V knjigo ste vključili tudi Slamnikov tekst iz lastne stihotvorne delavnice, ki je za bralca zelo dobrodošel in zanimiv. V njem predstavi svoje razumevanje poezije, tudi svoj pristop k pisanju poezije in je fin uvod v razumevanje njegove poezije. Pa sem mislila, da bi ga malo, da bi to pojmovanje njegovo malo predstavila poslušalcem. Ja, se pravi, v tem tekstu govori o pisanju lastne poezije in govori o prevajanju. Se pravi, tega dvojega on sam pri sebi očitno ni ločval na ta način, da bi rekel, zdaj, to je pisanje, to je prevajanje, zlasti zato, ker pravi, da je prevajanje najbolj temeljito branje. A ne? In zdaj, kot bralc, seveda pa teksti, ki jih bere, vplivajo na njegovo lastno pisanje. Zdaj, trije izrazi, ki jih uporablja v tem tekstu, se mi zdijo, da najbolj pravzaprav opišejo to njegovo početje. Eno je proizvod, eno je knjižnost in eno je prepesnitev. Zdaj, ko govori o tekstu pesniškem, zanimivo govori o proizvodu. A ne? Se pravi, to ni zanj poezija ni ena stvar, ki bi bila tako, bi rekel, stvar že navdiha, ne? Ampak ne za enega božjega poslanstva ali pa poslanstva kozmosa. Pač to je stvar, na katero se najbolj spozna in človek in zato pač počne. Tudi v eni pesmi, v enem starem pesniku na literarnem večeru govori, tist pesnik, literarni subjekt, da pač to počne zato, ker to bolj zna od drugih stvari. A ne? To je pač te vrste početje in zato je nekoliko distanciran do sam do svojega početja, a ne, in zdaj imenuje potem izdelek, pesniški izdelek, imenuje proizvod, zdaj, ali njegova pesem, ali prevod. Potem omenja izraz, ali pa uporablja izraz knjižnost, s tem pravzaprav opisuje neke elemente iz literature, ki jo bere, ki jo prevaja in ki vstopajo v njegovo literaturo. To so recimo elementi kakšne starejše lirike, s katero se je kot strokovnjak ukvarjal. A ne? In govori, da so te elementi knjižnosti taki, da pravzaprav so lahko direktno prevzeti ali pa samo aludirajo na tist čas pa na tisto poezijo, ne, ki jo bere. In to je en element, ki je pri njem zelo značilen. Se pravi, da iz različnih, bi rekel, tradicij ali pa različnih avtorjev, z različnih teh kulturnih kontekstov jemlje stvari, in jih v svoje tekste upisuje. Tu je, bi rekel, en ta zelo izrazit postmodernist, a ne? Ni pa samo to. Potem je pa še prepesnitev, s tem pojmom pa loči pravzaprav prevod, ki je lahko dobeseden, lahko je pomenski in ne vem kakšen. Z besedo prepesnitev pa zaznamuje pravzaprav tiste vrste prevod, ki je prepis izvornega besedila zdaj v jezik, v katerega je on ta tekst dejal. A ne? Se pravi, to si mislim razume, ali pa jaz, ko berem ta njegov tekst, razumem to, kot da je to ena, kaj bi rekel, najvišja ali pa najbolj verodostojna oblika prevoda, a ne? Kjer si ti tisto, kar je nekdo povedal v svojem jeziku, zdaj poskušal povedati v tem jeziku, da bo čim bolj funkcioniralo tako, kot v izvornem jeziku funkcionira originalni tekst. In tu se mi zdi, da s temi tremi pojmi bi ta njegov tekst najlažji ali pa najbolj se dalo opredeliti. In se tu vidi, kako, kakšen odnos ima do svoje poezije in nasploh do poezije in do prevajanja. Nekaj pove tudi o tem, kar vas bom zdaj vprašala. Vprašanje je seveda preširoko, zanima me čisto samo grobi obrisi, namreč koliko se vam zdi, da se je v 45 letih preoblikovala njegova poetika oziroma koliko je ostala enaka? Zdaj, imam občutek, ko berem tisto, kar se je preoblikovalo, pa niti ne vem, če se je preoblikovalo, samo dodajalo se je, ne? Kolikor je kot literarni teoretik ali pa literarni zgodovinar ali pa prevajalec, kolikor se je s teksti novimi ali pa drugimi teksti srečeval, toliko je to seveda odzvanjalo v njegovi literaturi, v njegovi poeziji. Tu se potem lahko vidi, da so kakšna obdobja mogoče malo bolj naklonjena svobodnemu verzu, kakšna mogoče malo bolj kakšni komplicirani obliki, ne, ritmično, metrično urejeni z rimami,
kakšni bolj preprosti mogoče, ne, da je bolj izpostavljena poanta ali pa intenca besedila, da je pravzaprav vsebinsko bolj pomembno kot oblikovno. To bi mogoče lahko razbral. Ampak tisto, kar je pa v izhodišču ves čas, in to pa mislim, da se pa ne spreminja, je pa njegov odnos do jezika in odnos ali pa ena želja, potreba po reflektiranju samega sebe. Ne, to imam pa občutek, da se od začetka do konca ne spreminja in tukaj je pravzaprav zelo konstanten in tu je zelo enovit, a ne? Se pravi to veselje do spoznavanja jezika, pa res dobro poznavanje jezika, ne, tudi funkcioniranje jezika in neprestana želja po refleksiji, pa tudi samo ironija. Ne? To mislim, da pa je od začetka do konca in da je to pravzaprav tisto, kar najbolj označuje njegovo poezijo. Prav jezika sem se tudi želela dotakniti. Zelo je raznolik, zelo je bogat, kot sem vam povedala pred snemanjem tega pogovora, se sama zlepa ne bi lotila prevajanja jezikovno v bistvu tako pestre in zahtevne poezije. Še nekaj je, ne? Tega nisva še morda omenila, zelo, zelo je zvočna ta poezija. On je veliko pisal tudi za radio in se mi zdi, da se tudi tu pozna, recimo pri poeziji, da je zelo zvočno tudi razmišljal. Pa me zanima, kako ste se kot prevajalec srečevali s tem jezikom in njegovim stilom sploh? To je bil užitek pravzaprav, zato ker je, se pravi, če nekdo tako dobro z jezikom dela, ne, se pravi, da je to tako dobro obvlada orodje in pravzaprav sam naklonjen temu, da se ne prevaja tako po dobesedno, ne, ampak da pravzaprav ti delaš prepesnito, ti da sam ne, en prostor manevrski, v katerem se pravzaprav lahko giblješ ali pa se veliko lažje giblješ. Zato, ker sam te odveže pravzaprav že na začetku v izhodišču, da bi kaj bistvenega lahko falil, a ne? Zato, ker če ti ohranjaš zdaj to jezikovno, kaj pa bi rekel, bravuroznost njegovo, a ne, in da se ta samo refleksija njegova noter ohranja v poeziji, pravzaprav zelo, zelo proč ne moreš ustreliti. Seveda tiste teksti, ki so metrično vezani, a ne, se na ta način prevaja, tisti, ki so prosim verzo, se prevaja tako, če ko prepoznaš aluzije, seveda jih tudi vklaplaš noter v besedilo. Ne. Ampak kar se tega vprašanja jezika tiče, se mi zdi strašno zanimiv en tekst Hrvaški pesniki, če ga lahko preberem. Ja, prosim, sem vas želela prositi. Zato, ker je se mi zdi res tako, da v temelju na to njegov odnos do jezika, ne, tukaj opisuje. Zavihani brki, Franc Jožefovski brki, črni brki, brkurine, poštirkani visoki krogelci, sakoji, večminutni tinto, und turkožerski etični pogled, okrogla smešna pobratimova očala, ven möglich deutsch prahik, rokoljub najmlajšega člana, ki še vedno se sam mleko, poseden na visok bel barski stovček, ne da bi z najmanjšim delom malih možganov pomislil, da je tale jezik, ki ga žvečim in si ga delim s Srbi, kot skleda učetine zlečo, ponujen od vas, and I have taken it. Zelo tu je zanimivo, kako na začetku eno distanco ironično vzpostavlja, da vseh teh pesnikov Matoša, Vidriča, Domjaniča, vseh, ki so takrat delali Krančeviča s temi brki, kako morajo zgledati, kakšne imajo, kakšen je ta pogled, grudobolni tam v originalu, ne, ta etični pogled, pa turkožderski, ne, kaj bi se dobro. Kako? In potem nenadoma, bolj ko se bliža koncu, govori o nekem rokoljubu najmlajšega člana, ki je poseden na bel barski stovček in tam pride v prvo seboj Dnine. On je to, ta lirski jaz, ki to govori, je ta, in potem govori o jeziku, da je pravzaprav to od jezika, ki si ga delijo Srbi in je ponujen od vas, od teh istih, do katerih je prej to kritično distanco vzpostavljal ali pa to humorno, ne, in na koncu reče, sem vzel in to ne pove v hrvaščini, ampak v angleščini. To se mi zdi na takih nivojih, tako bi rekel, toliko lucidno, ne, toliko humorno, da to je pravzaprav ta njegov položaj, a ne, ki je se zdaj on v jeziku giblje in v tradiciji. Vse ta samoironija je odlična, no? Ja. Je vidna na več mestih. Ne? Ja.
Sicer pa tudi pišete v besedilu na zavihku, da je njegova velika tematika ljubezenska. Ne? Bi rekla še kaj o tem, kajti to je res nespregledljivo. Ne? Pa tudi tu ohranja to prodornost, humor, ampak tak inteligenten humor, ne? Dvoumnosti, ja, tudi ironijo. No? Ja, literarni te zgodovinari hrvaški so opozorili, pravzaprav, ne, jaz sem potem zaradi tega pozoren postal na to, da je v teh pesniških zbirkah zadnjih, da je pravzaprav napravil en tak kanconjer, a ne, kot so bili znani v tem renesansnem času ali pa mogoče malo tudi oboročen, ampak zlasti iz renesanse hrvaške, dubrovniške ali pa dalmatinske Hvara. In da je pravzaprav nareden tam kanconjer, seveda, kjer je doživljanje lirskega subjekta, pa sodobno, se pravi njegovo, ne, zdaj to, bi rekel, arhajično, kjer svojo ljubo, dlas in čela dol popisuje, pa tako, ampak da enostavno to doživljanje sodobno in tudi oblika, ki se jo je izbral večinoma v teh pesmih, je zelo enostavna. To so štir vrstičnice, ki so rimane tako prestopno, ne, tako da pravzaprav, imam občutek, da je s temi kanconjeri ali pa s to poezijo hotel približati zdaj pa to svojo poezijo širokemu krogu bralcev, ker ta poezija pa take vrste je. Ampak tudi tukaj je toliko ne samo na našalnosti, ne samo ironije, ne, da tudi najbrž vsakega ne nagovori, ne, če ni nagnen k temu, da bo zdaj to, bi rekel, ljubezensko tematiko, ki gre od, bi rekel, take zelo vzvišene do zelo banalne, a ne, vse nivoje, vse uporablja noter, da bo zdaj to prepoznal ali pa da mu bo to všeč, a ne, ker zdaj, če ta nivo odmisleš, tukaj mal nekaj manjka potem tej poeziji. Zdaj toliko že govoriva o teh nanašalnostih, pa to, da se zdi na trenutke, kot da je to že čisto akademska poezija, vendar se mi zdi, da je k njej mogoče pristopiti iz toliko različnih kotov, da je ne bi mogli označiti za tako, ne? Ne, to ni. Mislim, da to akademska, lahko je akademska, zato ker pač, če poznaš neke te elemente, na katere se nanaša, potem je to seveda branje dvojno. Ni pa to pri vseh tekstih, sploh ne, ne. In tudi ni tako izrazito, da bi zdaj ne mogel teh besedil brati, če tega ne poznaš. No, ravno to sem vas tudi želela vprašati, če mislite, da je dosegljiva bralcu, ki ne prepoznava vseh teh referenc. Jaz mislim, da je. Ja. Pač bereš na tistem nivoju, oziroma pa tekst, kot ga bereš, vse to je zelo pogosto, pravzaprav, mar se kakšni teksti, ne samo pri slamniku, so vezani na družbeni kontekst, na časovni kontekst, pa ravno tako funkcionirajo, če tistih kontekstov ne poznaš. Zdaj, če poznaš, je potem samo ena dimenzija še zraven, ne, če pa ne, pa ravno tako funkcionira. Nam boste še kaj prebrali? Ja, tu iščem eno pesmico o to ljubezensko, ki je taka duhovita. Aha, nor postajam, o moja Marina. Nor postajam, o moja Marina, tako, da me je strah, natoči mi še malo vina, ki ga držiš v rokah. Evo ti vina, pa malo pince, ker si že dosti spil in ne postajaš nor, moj ljubi, to si že zmeraj bil. Tu se vidi pravzaprav ta odnos, zelo intimen odnos, a ne? In tak humoren istočasno. To je recimo eno od teh lek ljubezenske poezije njegove, no? Pa tudi samo refleksije. Se vam zdi, da bi ga lahko primerjali s kom v našem prostoru, pa ne zdaj primerjali, recimo, da bi našli pri kakšnem avtorju kakšne ali duhovne usporednice ali morda podoben pristop k obravnavanju tematike? Ja, ko sem jaz preberil ali pa zmeri, ko preberem slavnika, mi zmeri znova na misel prihaja Milan Jesih. Vedno znova. In je tudi zanimivo, zadnjič, ko je bila še tiskovna konferenca še za knjigo o sonetih slovenskih, je Milan Jesih govoril, kako je pravzaprav začel sonete pisati in prepoveduje, da to ni bila neka zavestna odločitev, zdaj bom pa pisal sonete. On pravi, sem pač pisal pesmice, ne, na ta način in potem sem videl, da je ratalo. In tu imam občutek, da kar se jezikovnih kompetenc in, bi rekel, tega občutka za jezik tiče in odnose do poezije, tukaj sta si sorodna, imam občutek slavnik in jezik. Zato verjetno takoj pomislim, no, jih skupaj dam. Ja,
Tudi ta ironija mi je simpatična. Tudi ironija, ja. Pa to uživljanje v različne lirske subjekte. Ne. Lahko je ženska, lahko je moški, lahko je potepuh, karkoli. Ne. Uh-huh. Mislim, da je to pri obeh, čeprav sta čist generaciji 20 let naraza, ne, ampak ima ta zelo, zelo močno to, kaj pa bi rekel, ne vem, ali potrebo, ali ne, sposobnost. Ja, to je že neka vrsta dramska funkcija v poeziji. Ja. Pa sej pri jesih vse isto vidi, uh-huh. Tudi zelo radiofonske, ne, ja. Z radijskimi igrami, z vsem. Peter Svetina, da vas ne bom predolgo zadrževala, ker sva že, mislim, da napravila Ivanu Slamniku, kar lep predgovor, s katerim vabiva seveda vse poslušalce, da si vzamejo knjigo v roko in se ob njej zabavajo. Bi vas vprašala samo še tole in to bo bolj vprašanje, ki bo zahtevalo sintetičen odgovor, ker sva že o vsem tem spregovorila. Kakšno podobo Ivana Slamnika ste zasledovali, sprevodi oziroma ste jo želili posredovati slovenskim bravcem? Ja, prav podobo, o kateri sem ves čas govoril, se pravi nekoga, ki izjemno dobro zna z jezikom in podobo nekoga, ki ga zelo zanima refleksija samega sebe. To. Zdaj, če je to uspelo, si mislim, je doseglo namen. A ne? Ko zdaj po času gledam, bi mogoče še kakšno pesem uvrstil, kjer on sam govori, tako kot v spremnem tekstu, kjer je jasno to izraženo, ne, kakšen je odnos do pisanja poezije, da bi mogoče še kakšen njegov pesenski tekst te vrste v antologijo uvrstil, da bi bilo mogoče še v poeziji bolj to razvidno, ne samo v tem spremnem tekstu. Drugač pa mislim, da prav to, ja, se pravi, da je sposoben en kupenih čustov od ljubezenskih do, kaj pa bi rekel, takih zgodovinskih, ne, od evangelistov, ki jih ima noter, do Narone, tega rimskega časa, do enih aluzij, ki jih lahko prepoznaš ali ne, iz različnih tem bi hrvaške poezije ali pa s česa drugega. Ne. To sem hotel pravzaprav narediti. Nisem imel pa nobenih okvirov približno že, koliko lahko zberem, tako da kar sem hotel, sem lahko v antologijo uvrstil. Jaz vam čestitam za knjigo, izvrstno branje. Meni je bilo užitek prevajati. Zdaj, če bo kdo z užitkom bral, mi je pa veseli. Ena bravka je že. Hvala tudi za obisk v današnji oddaji in za prijeten pogovor. Spoštovani poslušalci, vam pa se zahvaljujem za pozornost, ki ste jo namenili današnji oddaji Literarna matineja in vas seveda vabim k branju knjige Nostalgija ostanka Ivana Slamnika v prevodu in izboru našega današnjega gosta Petra Svetine. Z njim sem se pogovarjala Tina Kozin, za tehnični del oddaje pa je skrbel Jernej Boc.